A veste, ko se ti zgodi tole? Te obletnice ne bo nikoli pozabila. Kam bi lahko jaz tole obesil? Hej, kaj če to kar držiš v roke in jo počakaš, ko pride? Genialno! To! Lahko me operiraš, ampak najprej me moraš najdati. Opa. 3, 2, 1. Upam, da si se dobro skril. Bor, a nisi na faksu? Punca te je prevarala in zdaj ne veš, kaj narediti. Tok si besen, da lahko razmišljaš samo o maščevanju. Ampak pazi, da ne boš v jezi rekel nekaj, kar boš kasneje obžaloval. Med nama je konc. Ti pa, veš kaj, krmejo. Ampak sam tok, da veš, po noč tok prdi, da je enkrat sama sebe zbudila. Bor! Ja. Počasi gre do koša za umazano perilo, vzame ven spodne gate in jih spet obleče. Fuj. Enkrat, samo enkrat. V posli želi, da jo kličem Angela Merkel. Pa kako se lahko z njimi igraš? Detektive, zdravnike, to je najna igrca. Ti nisi zares zdravnica? To, da si jezen, je popolnoma normalno. Ampak po vsej verjetnosti boš obžaloval, da si bil do nje zloben. Ne narediti kakšne neumnosti. Kje imam še jaz tisti posnetek, ki si delala audicijo za ljubezen na kmetiji, pa so te zavrnili? Da ne bi. Zavrnili so te? Ups, a sem jaz to lekar objavil? V glavi razmišljaš, milo za drago. Ampak res ni dobra ideja, da se izlažeš, da si jo tudi ti že ves čas varal. Sej, da ne boš mislila, da sem jaz tudi tebe prevaral. Prevaral si me? Ja? S kom? S kom? Z kom? Z Žanom. Ne, kaj? Ja. Jaz pa Žan sva ljubimca. Že 3 mesece. Kaj? Ljubim ga. Okej. Maščevanje samo v prvih trenutkih blagodejno deluje na naše počutje. Dolgoročno pa podaljša neprijetne občutke in to ti vzame veliko energije. Bolje je, da si začneš predstavljati, kako bo čez kakšen mesec, ker ne boš več toliko jezen. Tako boš celotno zadevo prej prebolel in boš lahko naprej živel svoje življenje. Če bi mi kdo en mesec nazaj rekel, da se bom tako dobro počutil, bi mu rekel, da je nor. Joj, tudi jaz sem tebe rad, Piki. Aj, maščevanje je res sladko. Pišite nam v komentarje.